Hej, če preživiš veliko časa sede ali imaš pisarniško delo, ti priporočam, da na vsake 2 do 3 ure narediš tole kratko sekvenco, ki ti bo razbremenilo mišice po sedenju. Najprej se bomo usedeli na konc stola. Primaš z rokami nazaj za stol in odpreš prsa, stisneš rame skupaj in počasi zapreš. In odpreš lopatice skupaj in zapreš 2. Odpreš, stisneš mišice in 3. Odpreš in 4. In še enkrat odpreš in zapreš 5. Primaš roke za sabo in jih daš nazaj. Odpreš rame. Lopatice skupaj stisneš in držiš v tem položaju. Dihaš. Čim bolj rame odpreš. Še 10 sekund. Dihaš. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Pa damo zdaj levo roko gor. Z desno primemo nasprotno nogo in najprej odpreš nazaj, se zasuka z mišicam in nazaj 1. Hop, odpreš, odpreš, močno in 2. In odpreš in 3. Odpreš z mišicam, vlečeš in 4. Še zadnjič in 5. Ok, pa primaš nazaj stol. In se zasukaš. Zasukaš celo hrbtenico, kakor gre. Dihaš. Gledaš nazaj, kolena so obrnjena naprej. Še 5, 4, 3, 2, 1. In počasi sprostiš. Pa še na drugo stran. Torej, desna roka je gor, za glavo. Leva nasprotno nogo prime in odpreš nazaj. In počas dol 1. Odpreš z mišicam, lopatice skupaj stiskaš. In 2. Odpreš, odpreš. In 3. Odpreš. Pogledaš nazaj. In 4. In zadnjič. In 5. Primaš v zadi, naslonjalo in se zasukaš čim bolj, kakor gre. Čim bolj ravna hrbtenica, dihaš, še 5, 4, 3, 2, 1. Ok, prideš nazaj na sredino, daš roke v stran in gremo čim bolj dol, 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 komolce dol, potisneš in gor nad glavo. Počas, počas potiskaš roke nazaj do stegnjenih komolcev in počas spet dol. Dol. 1. Cel čas. Skupaj hrbtne mišice vlečeš. Lopatice skupaj. Stegneš komolce gor. In dol. 2. In dihaš vmes. Počas gor. In dol. Dol. 3. In gor. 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 Stegneš komolce. Dol. In 4, pa še zadnjič gor, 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 stegneš komolce in dol, dol, 5. Ok, pa damo zdaj desno nogo gor, na levo koleno, od tukaj probaš potisniti koleno desno čim bolj dol, kakor gre. Če že tukaj čutiš razteg, držiš tukaj, proba zravnati hrbet, če pa gre, greš pa še zravnim, hrbtom dol. Čutiš razteg v zadnici, kar malo zibaš, potiskaš koleno dol, dihaš, raven hrbet in 5, 4, 3, 2, 1, pa zamenjamo, počas noga dol, zamenjaš, hop, levo koleno potisneš nadol, raven hrbet in počas naprej, če gre. Zibaš, razteguješ,
še raven hrbet, dihaš in 5, 4, 3, 2, 1 in počas dol. Ok, pa še zadnja vaja, ostaneš, desna noga je naprej, leva nazaj na stopala, boki so obrneni naravnost in greš počas nazaj, s tem, da rotiraš medenico nazaj, trebuh stisneš noter in potiskaš boke naprej. Dihaš, stegneno koleno, zadržiš v tem položaju, še 5, 4, 3, 2, 1, pa narediš malo odklon, torej v nasprotno smer, odklon, da še bolj raztegneš ta sprednji del in zadržiš, dihaš, še mečkan, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, pa zamenjamo noge. Torej, leva je naprej, desna nazaj, noga na prste gor, stegnjena kolena, boki so poravnani in nazaj. Počas rotiraš medenico nazaj, trebuh stisneš not in zadržiš v tem položaju. Dihaš. Res je razteg na tem sprednjem delu, ki je ponavadi zakrčen od sedenja. Še mečkan. 5, 4, 3, 2, 1 in še odklon. Počas. Odklon narediš, še večji razteg v sprednjem delu v kolkih. Držiš. Boki so še vedno poravnani. Še 5. 4, 3, 2, 1. Ok, skupi noge, se usedeš nazaj. Hvala, ker si bil oziroma bila z mano do konca in se vidiva na naslednjem treningu. Zdaj pa nazaj delati.